Živijo. Moje ime je Uroš Kerl Kramberger, sem novinar na Dnevniku. Za Amnesty International Slovenije sem izvedel že na samem začetku njenega delovanja. Takrat jo je v televizijskem spotu predstavljal pevec Vlado Kreslin. Kasneje, ko sem postal novinar, pa smo začeli sodelovati, spoznal sem ekipo, ki je po mojem mnenju ena najbolj pogumnih pri nas. Lotevajo se problemov, ki se jim tisti, ki bi sicer morali te probleme reševati, državni uradniki, nadaleč izogibajo. Opazil pa sem, da še vedno poteka tudi promocijska kampanja s pomočjo pevcev, igralcev, promotorjev človekovih pravic. Tako se na primer iz zadnjega časa spomnim fotografije pevke Alje, ki je imela priponko z napisom Amnesty International Slovenije za svet brez žic. Pa tudi moj prijatelj Hamo je za Amnesty posodil eno pesem, ki govori o svobodi. Hvala za sodelovanje. Srečno!